predstavljamo vam vozilo Volkswagen Polo Comfort z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2016 in ima 86.742 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnje levo vzmetenje ter komponent vzmetenja v odličnem stanju. Enako velja za desno stran, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb in je v odličnem stanju. Obe zaščiti podvozja sta prav tako brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so tudi brez poškodb. Enako velja za desno stran vzmetenja ter komponent vzmetenja. Kot lahko vidite, so brez poškodb in so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila z rahlimi površinskimi praskicami, vendar je v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike imajo 7 mm profila. Levi prak vozila je z rahlo površinsko drgnino, vendar je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče je brez poškodb. Pneumatike so letnik 2024 in imajo 5 mm profila. Zadnje odbijač vozila je brez poškodb. Zadnje desno platišče je prav tako brez poškodb. Pneumatike so letnik 2024 in imajo 5 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb. Ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb pneumatike, letnik 2024 ter 7 mm profila.